Naslednje minute pa bodo prav gotovo razveselile vse ljubitelje ptic. Pri nas imamo 10 vrst velikih papig. Te so are, kakaduji, eklektusi, amazonke, pionitesi. Znotraj vseh teh je seveda nekaj podvrst, tako da vse skupaj je 24 papig. Imamo tudi nekaj domačih kokoši, pavov, tako da na naših 2 hektarjih se še sprehaja nekaj teh ptic. To je veliki rumenočopi kakadu. Je samec, njegovo ime je Koko. Zelo navihan, igriv, drugače star leto pa pol. Naš hišni točo tako. Seveda zdrave in ustrezne prehrane je seveda osnovni pogoj čista voda. Prav tako se jim lahko, oziroma je fino, da k prehrani tudi vključimo vitaminske dodatke, kvalitetne vitaminske dodatke in mineralne dodatke. Teh je cela paleta v trgovinah, za male živali seveda. Tako da to je seveda nekako obvezen dodatek za zdravje naše ptice seveda. Našim kakadujem in večino naših ptic je eden najboljši priboljškov za njih so orehi. In kot zdaj v tem primeru, vedno delujejo, tako da za orehe naredijo vse. Že kot otrok sem bil okrožen z različnimi živalmi, živeli smo na kmetiji. Na kar sem pač v bistvu dobil eno vsoto denarja za en obisk ene razstave v Mariboru in seveda nepričakovano privlekel domov prve živali. Najprej je to šokiralo seveda se domače, kasneje pa so potem celo pripomogli k tej zadevi, tako da se je moja zbirka živali večala za leti seveda. In zdaj si najbrž ne znaš už predstavljati življenje brez njih. Nekako te je zelo težko, tudi služba je v bistvu povezana z tem, tako da tudi študij je bil v tej smeri, tako da tudi živali so pač del mene. Ptice so pa nekako favorizirana skupina. No, povabil si nas, da se pri tebi oglasimo naslednje leto. Imaš v načrtu nekaj novosti. Ti se boš preselil v zunanje kletke. Ptice so v bistvu že zdaj v zunanjih kletkah, tako da to bo možno že videti letos čez poletje. Seveda tlele prav tako se zadeve večajo, se gradijo novi objekti. Vse je pač povezano za časom in seveda s finančnimi zmožnostmi, ampak račun, jaz sem gledal v prihodnost, mislim, da bo tlele precej veliko narejenega. Povej mi samo še nekaj za konec. Najbrž je nekaj najlepšega, ko vzreditelj dočaka mladičke pri katerikoli živali? Seveda, to je nek znak, da si delal vsa leta pravilno, strokovno, da so živali oskrbljene pravilno, da je prehrana v redu, da so zdrave. Prav tako, da so tudi psihično nekako stabilne, kar smo že omenili, da s kakšnimi tehnikami lahko se to dosežemo. Seveda je še malo pogojeno za malo sreče, za dobre energije. Tako da to je definitivno rezultat, to je v bistvu končni produkt našega dela. Pomlad je tu, z njo pa tudi čas, ko lahko z našimi kužki vsak dan čim več časa preživimo v naravi. No, zato vam zdaj le z Bajko in Zojo želimo čim več dolgih sprehodov, mi gremo takoj, ko se ugasne naša kamera.